Takole, mislim, da lahko začnemo. Ura je 9:30. Spoštovani gledalci, gledalke, poslušalci in poslušalke, dobrodošli na našem drugem dnevu letošnje online konference tehničnih sistemskih in klasičnega elektronskega arhiviranja, ki letos poteka preko spleta. Današnji dan bomo imeli dve predavanji in sicer začeli bomo z našo kolegico, ki ni več tako naša, ampak tokrat prihaja iz zgodovinskega arhiva Ljubljana, docentka doktorica Zdenka Semič-Rajh, ki je v sodelovanju z profesor dr. Alenko Šavtor iz Filozofske fakultete v Ljubljani pripravila prispevek z naslovom Kakovost podatkov v knjižničnih katalogih in arhivskih podatkovnih zbirkah. Zdenka, predajam ti besedo in želim vsem uspešno poslušanje. Upam, da bo brez tehničnih težav. Torej, lepo pozdravljeni poslušalci, gledalci. Torej, kot je že omenila kolegica Nina, torej bom v svojem predavanju, torej predstavila pravzaprav razmišljanja, torej, ki sva jih pripravili skupaj z kolegico Alenko Šavtor iz Oddelka za bibliotekarstvo, informacijsko znanost in knjigarstvo, ki se nanaša na kakovost podatkov v knjižničnih katalogih in arhivskih, torej podatkovnih zbirkah. Zdaj verjetno se boste torej vprašali, ne, zakaj torej bomo govorili ali govorimo o kakovosti torej podatkov v torej knjižničnih katalogih in pa arhivskih podatkovnih zbirkah. Zavedati se moramo, da smo se pravzaprav v zadnjem času tako knjižničarji, čeprav knjižničarji že mnogo prej, arhivisti smo se temu pridružili malo kasneje, torej nekako prišli iz tistih klasičnih načinov dela, klasičnih načinov posredovanja informacij v neka virtualna okolja, ki pa seveda imajo neke svoje posebne zakonitosti in zahtevajo pravzaprav tudi na nek način drugačno torej obravnavo. Zdaj, dejstvo je, ne, da se pravzaprav kakovost podatkov tako v knjižničnih katalogih kot v arhivskih podatkovnih zbirkah nekako jemlje kot samo po sebi umevno. Ne? Tako katalogizatorji, katalogizatorke v knjižnicah, arhivisti, arhivistke v arhivih, smo nekako vedno prepričani, ne, da smo mi torej nezmotljivi, da nam se pač napaka ne more zgoditi. Ne? Vsem ostalim ja, ampak dejansko nam pa res ne. To bom kar rekla takole zgrešeno teorijo, pa na nek način potrdijo dejansko napake, ki jih dnevno opazimo v zapisih drugih. Ne. Zdaj žal, ne, imamo pač ljudje eno hibo, da običajno svojih napak ne opazimo, ne. Vidimo pa vse tiste torej druge. In treba je pa predvsem povedati to, ne, da je pa delo, ki ga imamo pa potem z popravljanjem takšnih napak, lahko pravzaprav zelo dolgotrajno povezano z kar veliko, bi rekla, časa in težavno in zahteva pravzaprav veliko, bom kar rekla, veliko znanja, ne, da lahko torej te napake potem na koncu torej odpravimo. Zdaj seveda treba je povedati, ne, da smo pravzaprav, oziroma da je bilo o tem, bi rekla, nekako posebnostnem doživljanju glede te teme mogoče najti pravzaprav tudi nekaj dejstev. Ne. Z to problematiko se je kar poglobljeno ukvarjala torej naša kolegica Branka Badovinac, ki je leta 2017 v svojem torej prispevku, ki ga je pripravila, izredno, torej podala izredno temeljit pregled literature, v kateri je uporabila
kar precej, tam 86 virov, in analizirala tole usmeritve na področju kakovosti, torej metapodatkov v katalogizaciji, digitalnih knjižnicah in pa repozitorijih. Tako da bi tukaj mogoče rekla, da so se torej arhivisti, knjižničari za to problematiko začeli ukvarjati mnogo prej pravzaprav kot arhivisti. Zdaj, kakovost, torej vprašanje kakovosti podatkov v knjižnicah pravzaprav ni neka tuja, bi rekla, zadeva, ne? Saj so se z njo začeli dejansko ukvarjati torej že v času, torej že od samega časa nastanka torej delovanja sistema COBIS, ne, in tako so, torej je bilo izvedeno celo vrsto torej raziskav na tem področju. Medtem, ko smo pravzaprav arhivisti na tem področju dost, bom kar rekla, zaspali, prva takšna večja raziskava torej o vprašanju kakovosti podatkov je bila izvedena leta 2013, ko so z kolegom Novakom iz Pokrajinskega arhiva v Mariboru analizirala pravzaprav kakovost podatkov v arhivski podatkovni zbirki Siranet. Deloma pa sva z kolegico Šauprlovo vse te problematike pravzaprav dotaknili tudi v eni izmed svojih raziskav v istem torej letu. Zdaj, jaz bi mogoče torej tukaj na tem mestu danes ne bi navajala rezultatov raziskav, ki sva jih torej z kolegico Šauprlovo izvedle, in sicer na dejansko rezultatov raziskav, ki pričajo o teh napakah v podatkovnih zbirkah. Zdaj mogoče bom rekla, torej če omenim, zakaj, kaj je pravzaprav mogoče tudi eden izmed razlogov v tem trenutku, da torej vsaj na področju arhivov te raziskave še dokončno oziroma teh rezultatov ne predstavimo, je to, da torej vsi vemo, da sta se dve arhivski podatkovni zbirki, torej ki v Sloveniji, torej ki sta v Sloveniji obstajali, in sicer podatkovna zbirka Siranet, v kateri so bili združeni podatki regionalnih arhivov, in pa torej zbirka Arhiva Republike Slovenije, pred nedavnim združili v enotno torej arhivsko podatkovno zbirko SIAS, in seveda tukaj je prišlo do, kar bomo rekli, precejšnjega, bi rekla, dela in do čisto, bom rekla, takšnih napak, ki se dogajajo v pri samem prenosu podatkov iz ene podatkovne zbirke v drugo, zato v tem trenutku torej o samih rezultatih in napakah ne bi govorila. Želela bi pravzaprav postaviti tukaj tudi to, kar sva želeli s kolegico, torej en okvir, v katerem bi nekako vsi imeli čas ali pa možnost premisliti o tem, kaj pravzaprav lahko sami naredimo k temu, da prispevamo k dejansko k boljši kakovosti dejansko zapisov, tako v knjižničnih katalogih kot v arhivskih podatkovnih zbirkah. Ne? Zdaj, dejstvo je, da ta kakovost na eni strani kataloga, na drugi strani podatkovne zbirke dejansko ni odvisna samo od vsakega posameznika oziroma posameznice, ne? Ampak je odvisna tudi od, bomo rekli, kar strokovnega razvoja tistih, ki torej v te podatkovne zbirke in kataloge prispevajo, ne? In vse to pravzaprav vodi, bi rekla, potem v torej nek napredek. Zdaj, dejstvo je, ne, da se mi moramo pravzaprav zavedati tudi ene stvari. Katalogi
torej, in pa podatkovni zbir, arhivske podatkovne zbirke nam pravzaprav lahko postrežejo samo z tistimi podatki, ki smo jih torej vnesli v katalog ali v podatkovno zbirko, kar pravzaprav pomeni, tako kot vidite tukaj tudi zapisano, ne, da slabi podatki ne morejo obroditi dobrih rezultatov. Se pravi, tisto, kar smo v sistem vnesli, tisto bomo lahko iz sistema pravzaprav torej tudi dobili. No, pa če gremo torej si pogledati torej teoretična izhodišča za kakovost metapodatkov. Zdaj ne bi govorili o tem, kaj so metapodatki, o tem mislim, da smo na prejšnjih konferencah in podobno velikokrat govorili in bi se kar torej nekako predstavljena na teoretična izhodišča, ki torej sta jih postavila Brus in Hillman, sicer za okolje knjižnic in pa digitalnih zbirk, vendar lahko torej ta teoretična izhodišča brez nadaljnega prenesemo pravzaprav tudi v arhivske podatkovne zbirke. In mogoče bi tukaj omenila zdaj, ne, da mi se moramo zavedati, da kakovost, ko govorimo o kakovosti, kakovost ne pomeni samo tega, da v metapodatkih, ki smo jih zajeli v neke kataloge ali pa v podatkovne zbirke, ni napak. Ne? Torej gre za celo vrsto nekih, bi rekla, drugih, še dodatnih torej kriterijev. Torej prvi kriterij, ki sta ga postavila Brus in Hillman, je tako popolnost. Ne? Zdaj, ko govorimo o popolnosti, torej imamo v mislih dve zadevi, in sicer, da bi morali metapodatki, ki jih zajamemo, popolnoma opisati nek določen vir, kar seveda ni vedno možno ali pa ekonomično, in pa bi rekla drugi vidik, da bi bilo treba nabor podatkov, ki je predviden dejansko za opis nekega vira, bilo potrebno v celoti izkoristiti. Mogoče bi omenila samo to, da bomo na začetku se sprehodili čez teh torej sedem kriterijev, potem bomo pa vse te kriterije še podrobneje, bom rekla, komentirali v smislu torej vzajemnega knjižničnega kataloga in pa arhivske podatkovne zbirke Arhiva Republike Slovenije in pa Siraneta, na katerih je bila pravzaprav raziskava tudi narejena. Torej drugi kriterij je točnost. Zdaj, ko govorimo o točnosti, moramo dejansko upoštevati to, da bi morali torej metapodatki odražati dejanske značilnosti bibliografskega vira na eni strani, če govorimo o knjižničnih katalogih, in pa torej dejansko, bi rekla, dejanske značilnosti tudi arhivskega gradiva na drugi strani. Ne. Zdaj, tudi tukaj imamo pravzaprav, ko govorimo o točnosti, dva vidika, in sicer eden je dejansko ta, ki sem ga že omenila, da bi morali metapodatki odražati dejanske značilnosti nekega vira. Drugi vidik pa se pravzaprav, ko govorimo o točnosti, na naše naslovnične in pa tipkarske napake, ki se dejansko v torej metapodatkih oziroma ki jih zajamemo v katalog ali pa v arhivsko podatkovno zbirko, ne bi smele torej dogajati. K temu pa seveda potem prištevamo tudi seveda ustrezne torej kratice, ki bi morale biti oblikovane bodisi po standardnem postopku ali pa torej tako, kot se nekako predlaga za arhivske podatkovne zbirke, bi se jih pravzaprav bilo potrebno dejansko tudi izogibati. Tretji torej kriterij, ki torej sta ga postavila Brus in Hillman, se torej nanaša na vir torej gradiva. Zdaj tukaj, če govorimo o viru arhivskega gradiva,
zdaj arhivisti, ne, vidimo, da imamo tukaj zapisano torej kot provenance. Tu moram jasno povedati, da tukaj ne gre za torej provenienco, torej kot jo razumemo arhivisti, ampak gre dejansko za vir torej podatkov. Ne. Dejansko je praksa pokazala, da je kakovost metapodatkov namreč mogoče oceniti tudi na podlagi njihovega ustvarjalca. Se pravi, kdo je bil tisti, ki torej je te metapodatke ustvaril. Namreč zagotovo je dejstvo, da imajo tisti izkušenejši, bi rekla, strokovnjaki in strokovnjakinje, arhivisti, arhivistke običajno, torej bi rekla, večji ogled, če mi dovolite, da uporabim to besedo, kot torej novinci, ne? Ampak ne samo večji ogled, ampak tudi obširnejši nabor znanja, ki seveda potem prispeva k torej temu, torej sami kakovosti torej metapodatkov. Se opravičujem za tole, ampak grlo postane včasih malce suho. Naslednji kriterij, ki sta ga postavila Bruce in Hillman, je skladno s pričakovanji. Ne. Tu seveda moramo omeniti, da govorimo o skladnostjo s pričakovanji z mednarodnimi arhivskimi standardi, kot so ICDG, ISRC, CPF, ISDIA in ISDF. Če pa govorimo o torej o knjižničnih katalogih, pa seveda moramo govoriti o torej skladnosti z mednarodnim standardom za bibliografski opis in pa katalogizacijskim pravilnikom, potem formatom COMARC oziroma UNIMARC. Ne. Tu gre seveda pa pravzaprav za dve zadevi. Ne. Na eni strani torej govorimo o torej skladnosti torej z metapodatkovnimi schemami, na drugi strani pa govorimo o skladnosti teh shem z pričakovanji uporabnikov. Namreč mi moramo vedno imeti v mislih, da ko zajemamo torej metapodatke tako v, torej v knjižnične kataloge kot v arhivske podatkovne zbirke, moramo imeti v mislih, da torej morajo biti zajeti takšni podatki, ki bodo torej z vidika torej ki so potrebni z vidika uporabe, ne? Tako da tukaj je treba biti tukaj je treba biti zelo bi rekla pazljiv. Torej naslednji kriterij, ki ga torej ki sta ga določila Bruce in Hillman, je torej doslednost, ne? Tu je potrebno omeniti, da sta že torej ta dva, bom rekla, ugotovila oziroma torej postavila kriterij, da je za dobro kakovost podatkov torej nujno potrebna dosledna uporaba enakih metapodatkov skozi čas. Ne. Posebej v torej arhivskih zbirkah, arhivskih podatkovnih zbirkah se je torej vprašanje doslednosti torej pokazalo kot izjemno torej pomembno, ampak o tem bomo pravzaprav potem govorili še kasneje, ko se bomo pogledali dejansko zadeve skozi torej ti dve obe podatkovni zbirki. Naslednji kriterij, ki sta ga postavila torej Bruce in Hillman, je pravočasnost. Tudi tukaj imamo pravzaprav dva vidika, ne? Na eni strani imamo vidik sodobnosti, na drugi strani pa vidik torej za ostanka. Ne? Ta dva vidika bi mogoče kasneje malo podrobneje torej pokomentirala. In pa seveda še zadnji, sedmi kriterij, ne? Ki je dostopnost. Zdaj, ko govorimo o dostopnosti, ne, imamo pravzaprav številne, torej imamo na nek način številne vidike, bi rekli. Ne. Na eni strani torej govorimo o dostopnosti torej kot takšni. Namreč ne, vedeti moramo, da
je treba tukaj razločevati, vsaj torej, ko govorimo o arhivskih podatkovnih zbirkah, moramo vedno imeti v mislih, da arhivi žal nikoli ne bodo mogli vsega svojega gradiva, za katerim razpolagajo, zajet v arhivske podatkovne zbirke. Ne? V smislu arhivov to pomeni, da torej se lahko zgodi, da podatka, nekega konkretnega podatka v arhivski podatkovni zbirki ne bo, kar pa seveda ne pomeni, da ta podatek ni dostopen oziroma da ga ni. Ne? To je, bom rekla, ena izmed ključnih razlik, ki nas na nek način, bi rekla, loči od knjižničarjev, ne, v torej knjižničnih podatkovnih zbirkah ali pa v katalogih, ne, je običajno zajeto bolj ali manj vso torej gradivo, vsaj če govorimo o knjižničnem gradivu. Ne, druga rekla zgodba ali pa druga stvar so različne zbirke in pa gradivo, ki se torej v teh zbirkah torej nahaja. Ko govorimo o dostopnosti, seveda moramo imeti v mislih tudi, bi rekla, dostopnost, torej fizično dostopnost do gradiva. Namreč na eni strani moramo razmišljati o formatih, v katerih se gradivo hrani, oziroma o tem, ali so ti formati starejšega datuma, mlajšega datuma, ali jih bo sploh možno dostopati do njih, ali jih bo možno torej brati. Ne? Zdaj, seveda, jasno je, da nikakor ne moramo vnaprej določiti, ne, ali so neki, bi rekla, ali neki od teh kriterijev, o katerih sem zdaj govorila, pomembnejši od drugega. Pomembnost teh kriterijev je odvisna od, bomo kar rekli, od mnogih dejavnikov, s čimer se pravzaprav strinjata tudi Bruce in Hillman. Ne. Namreč odvisno je od tega, torej o kakšni podatkovni zbirki govorimo, torej kdo so uporabniki, kakšni so uporabniki, kakšni so nameni, torej za katere potrebujemo podatke, kakšen je bil pravzaprav namen formiranja neke zbirke, skratka cel diapazon, torej nekih faktorjev, od katerih je pravzaprav to odvisno. Torej, v nadaljevanju seveda sva za kolegico Šauprlovo nekako razmišljali torej o tem, kako torej so ti kriteriji nekako prisotni v torej v vzajemnem katalogu in pa na drugi strani v arhivskih podatkovnih zbirkah, pri čemer pravzaprav nisva želeli dati prednosti nobenemu izmed teh kriterijev, zato sva jih nekako našteli po vrstnem redu, kot sta ga torej uporabljala tudi Bruce in Hillman. In v bistvu o vsem tem sva razmišljali na podlagi torej iskanja, osebnega iskanja oziroma osebnih izkušenj pri iskanju v slovenskem vzajemnem bibliografskem sistemu, torej COBIS, in pa v torej arhivski podatkovni zbirki Siranet in pa arhivski podatkovni zbirki Arhiva Republike Slovenije. In v bistvu, tako kot sem povedala, ta najina razmišljanja so pravzaprav nekako bolj namenjena temu, ne, da se strokovna javnost nekako seznani in ozavesti pravzaprav, ne, da torej v, tako v ene, torej v katalogu kot v torej arhivski podatkovni zbirki torej obstajajo težave, ki se torej nekako nanašajo na kakovost podatkov in ki bi jih v nekem doglednem času bilo potrebno torej odpraviti, kar bo seveda zelo velik zalogaj. Pa če torej gremo zdaj na vsako izmed teh, torej na vsakega izmed teh posameznih kriterijev, ne,
Torej, gre za pogled v slovenski vzajemni katalog in pa za obe arhivski podatkovni zbirki na podlagi kategorizacije, torej Brusa in Hilmana. In če zdaj pogledamo, torej najprej, torej vprašanje, torej popolnosti, ne? Pa če mogoče najprej se nekako dotaknemo vendarle arhivov. Mogoče bi jaz tukaj na tem mestu torej bolj izpostavila v tem trenutku arhive eno nanaša na vprašanje knjižničnega kataloga, pa torej je možno potem kaj več prebrati v torej pisni obliki. Zdaj najprej, ko govorimo o popolnosti, ne, moramo najprej govoriti o, bi rekla, neobstoječih podatkih v elementih mednarodnih, torej naših arhivskih mednarodnih standardov. Namreč vsi naši standardi omogočajo ustvarjanje različno popolnih zapisov. Če se boste spomnili, velikokrat smo torej govorili o tem, kaj pravzaprav je popolni zapis, ne? Kaj je to? Ali to pomeni, da smo izpolnili popolnoma vsa polja, ki jih predvidevajo standardi, ali je to še torej kaj drugega oziroma še kakšna druga dodana vrednost, ne, k temu. Zdaj, tu je seveda treba omeniti predvsem to, da velikokrat, ne, žal, tudi arhivisti nimamo na voljo vseh potrebnih torej podatkov. Ne. Tukaj bi mogoče na nek način bilo potrebno omeniti, ko govorimo o popolnosti, torej iz vidika torej nepopolnih podatkov, torej eno težavo, s katero se soočamo, predvsem arhivi, torej ko smo prišli iz teh, bom rekli, klasičnih okolij v virtualne in ki se nanaša na prenašanje, torej oziroma uvažanje obstoječih torej popisov v torej podatkovno zbirko. Namreč tukaj se torej načini popisovanja ali pa tradicionalni načini popisovanja arhivskega gradiva so se namreč zelo, bi rekli, razlikovali od sistema popisovanja, kot ga poznamo danes na osnovi mednarodnih arhivskih standardov in seveda pri takšnem uvažanju lahko pride do cele vrste težav, torej bodi si do torej pomanjkljivih podatkov na eni strani, torej bodi si celo do tega, da pravzaprav teh podatkov sploh ni možno uvoziti v sistem, saj so torej dejansko, saj bi zahtevali pravzaprav ponovni pregled oziroma ponovno popisovanje fonda, kar je pa seveda v arhivskih, torej v arhivih izjemno težko, saj večkrat govorimo o fondih, ki obsegajo ne samo eno arhivsko škatlo, ampak 10, 20, 30 ali celo 100 ali več arhivskih škatl. To pa je seveda, torej arhivisti vemo, kar velik problem. Zdaj na drugi strani, če pogledamo, ne, če to primerjamo z knjižničnim torej katalogom, vendarle torej imamo opravka samo z enim samim delom, z eno knjigo, z eno popisno enoto, medtem ko torej v arhivih govorimo o celi, bi rekla, celi množici. Ne. Zdaj, tukaj bi mogoče torej povedala to, da bi bilo dobro razmišljati, ne. Zdaj vsi vemo, da arhivski, torej podatkovni, torej arhivski standardi zahtevajo, vsaj ko govorimo o mednarodnem standardu za popisovanje arhivskega gradiva, zahtevajo torej obvezno uporabo šestih elementov. Vsi ostali so pravzaprav, bi rekla, opcionalni,
oziroma so odvisni od vsakega popisovalca. Zdaj, arhivisti, se boste zagotovo strinjali z mano, če, torej, če rečem, da seveda mora vsak arhivist na osnovi gradiva, ki se močno razlikuje eno od drugega, presoditi, kateri so tisti dodatni elementi, ki jih je potrebno torej, vpisovati oziroma zajeti v nek, torej, v nek popis. Vendar bi se jaz tukaj zagotovo strinjala z, torej z Brusom in Hilmanom, ki sta nekako prišla do ugotovitve, da je dejansko treba vpisovati vse podatke, ki jih standardi oziroma neke metapodatkovne sheme torej zahtevajo. Namreč, čim boljši so podatki, čim bolj so konsistentni, čim bolj so bogati, uporabnejši so za naše uporabnike. Arhivi se moramo namreč zavedati ene stvari, za razliko mogoče od bi rekla, knjižnic in pa knjižničnih katalogov. V knjižnicah običajno torej iščemo neko določeno delo, neko določeno knjigo in pri tem pravzaprav zelo redko poznamo avtorja, poznamo naslov, se pravi, imamo relativno malo težav neko delo torej dejansko najti oziroma zaslediti. V arhivih se moramo zavedati, da imajo naši uporabniki, ki sedijo na drugi strani, bomo rekli, ekrana, torej in ki po našem gradivu oziroma naši podatkovni zbirki brskajo torej preko spleta, naši uporabniki so sami. Torej, arhivi imamo neke svoje zakonitosti, torej popisovanja gradiva, oblikovanja, bomo rekli, tektonike arhiva, združevanja gradiva v posamezne skupine in za uporabnike, torej ki običajno ali pa v veliki večini niso vešči torej, iskanja znotraj arhivskih podatkovnih zbirk, je zelo pomembno, da so ti podatki čim bolj kompletni, čim bolj konsistentni, kajti uporabnik torej na tej strani ekrana nima pomoči arhivista, kot ga ima, kadar pride v arhiv, kjer lahko vedno računa na to, da mu bo arhivist seveda znal torej ustrezno pomagati. In seveda tu je treba pravzaprav dejansko ne, omeniti oziroma povedati tudi to, da obstoj podatkov, razvoj podatkovnih shem, uporabniškega vmesnika in vsega in vse to je zelo tesno povezano torej eno z drugim. Ne. Zdaj, treba je pravzaprav omeniti tudi torej, tukaj tudi to, če na eni strani bi lahko mogoče rekli, da bodo knjižničarji uspeli podatke s časom, torej manjkajoče podatke s časoma dopolniti, pa žal v arhivih torej se moramo zavedati, da torej če podatka v trenutku popisovanja ne zajamemo v celoti, tega podatka torej, bo ta podatek naknadno zelo težko vnesti, kajti količine gradiva so tako enormne, da torej nihče ne bo potem znova, bi rekla, odpiral vseh arhivskih škatel, je imel v roke vsak posamezen dokument torej in torej, bi rekla, dopisoval tiste manjkajoče dejansko torej, podatke. Tisto, kar mi na tem mestu govorimo o popolnosti, pravzaprav torej, omenila, ne, je to, da je odsotnost podatkov torej v podatkovni zbirki z vidika priklica torej nedvomno škodljiva. Ne. Tega se moramo vsi, dejansko vsi zavedati. Torej, če podatki niso, torej, če niso vsi ustrezni podatki torej zajeti, lahko s tem pravzaprav naredimo več škode, bom rekla, kot koristi. In torej obe z, torej z kolegico sva nekako mnenja, da je lahko odsotnost nekega vsebinskega opisa v celo, torej v zapisu celo, torej velikokrat celo torej usodna. Ne? Zdaj, če pogledamo, ne, torej tako
ene kot druge, torej bomo rekli, tudi tako kataložne, torej vzajemni katalog kot arhivske podatkovne zbirke, torej lahko vidimo, da torej imamo tako eni in drugi, kar se tiče torej popolnosti svojih zapisov, kar precej torej težav. Torej, kot sem že na začetku omenila, sva z kolegom Novakom torej leta 2013 izvedla eno raziskavo, ki je tudi torej bila je predstavljena na posvetovanju arhivskega društva v Novi Gorici leta 2013. Torej, in tam sva postregla dejansko tudi z nekaterimi čisto konkretnimi podatki, ki se nanašajo na torej samo kakovost. Pa če gremo zdaj torej k drugi, torej k naši drugi točki, se pravi k vprašanju torej točnosti. Kot sem že rekla, ne, bi tukaj morali omeniti pravzaprav dve zadevi, ne. Prva zadeva je torej pravilnost opisa nekih torej značilnosti, ne. Zdaj, če tukaj mogoče na eni strani izpostavim mogoče knjižnice ali pa primer iz sveta torej knjižnic, če seveda posamezni podatek ni vpisan torej v pravi element, če ni vpisan v pravo polje, potem dejansko ne opisuje pravega oziroma realnega vira. Ne, že sama zamenjava recimo avtorja in ilustratorja recimo lahko pripelje do, bi rekla, do kar precej velikih težav, ne. In torej knjižničarji imajo tudi eno težavo, velikokrat se novi bibliografski viri oziroma novi kataložni zapisi tvorijo tako, da se torej prevzema že obstoječ zapis oziroma kopira že obstoječ zapis, in če se seveda pri takšnem kopiranju podatki ne torej popravljajo, ne, potem seveda lahko pride do napake. Naprimer, en takšen primer, recimo seminar Arhivi, knjižnice, muzeji je bil torej 22 let zapored v Poreču, ne, naslednje leto je bil v Rovinju in pri prevzemanju zapisa recimo se ne opazi oziroma se ne popravi ta podatek. Podobna zgodba je tudi se lahko zgodi v arhivskih podatkovnih zbirkah, namreč, če pogledamo samo torej naše orodje za popisovanje, vi veste, da je tam mogoče nastaviti celo vrsto nekih nastavitev, ki se avtomatsko prenašajo, ne, in seveda, če nismo pozorni, lahko pride seveda kar takoj do različnih težav, pa se kakšno gradivo odloži v napačno ali pa poveže za kakšno napačno arhivsko škatlo, ali so torej napačne letnice ali kaj podobnega. Skratka, to so dejanske težave, ki torej do katerih torej prihaja. Nastajajo pa seveda takšne težave tudi pri optičnem prepoznavanju besedil in pa pri prenosu torej iz ene, torej podatkov iz enega v drug torej sistem. Drug element, ki ga je treba tukaj torej omeniti, ne, pa je pravopis in slovnica. Pravzaprav tukaj ne moremo govoriti vedno o čisto preprostih tipkarskih napakah, ne. Res je, da je večina torej teh napak, ki se zgodi, je torej tipkarskih, ne. Bi pa tu izpostavila torej kar se tiče pravopisa in slovnice eno drugo torej zadevo. Namreč po standardu, če boste dobro pogledali arhivske standarde, po standardu ICDG, ne, torej ko govorimo o oblikovanju naslova popisne enote, torej je postavljena zahteva, da se naslov popisne enote uporabi naslov, ki je postavljen v samem gradivu, vključno z vsemi tipkarskimi napakami.
Ampak to je teorija, praksa je pa pravzaprav, bi rekla, nekaj drugega. V praksi se to določilo namreč pri arhivskem gradivu večinoma ne uporablja. Naslov se oblikuje torej brez napak, ne? Pri čemer se lahko izvirnik z napakami vpiše torej v drugi naslov, torej v polje drugi naslov, ne? Tu je seveda treba potem pri arhivskem gradivu poudariti, da pa velika večina arhivskega gradiva pravzaprav nima nekega formalnega naslova in pravzaprav mora arhiv, torej mora arhivist oblikovati torej naslov po svoji presoji. In tu bi pravzaprav torej napotila torej vse tiste, ki jih ta tematika malo bolj zanima, na članek Boštjana Zajška, kolega Boštjana Zajška, ki je leta 2012 na torej posvetovanju v Radencih predlagal torej smernice za torej poenotenje oblikovanja torej naslova in zatem se pravzaprav v tem trenutku ukvarja tudi kompetenčni center 3, ki deluje v okviru torej projekta vzpostavitve slovenskega javnega torej elektronskega arhiva. Seveda ne, tisto, kar je treba povedati, je to, da imajo vse to vrstne napake, ki se dejansko pojavljajo, velike posledice pri poizvedovanju po arhivskem gradivu, ki je prosto dostopno preko spleta. Ne? Dejstvo je, da če se nam zgodi napaka, velikokrat gradiva pravzaprav sploh ne bomo pravilno uspeli torej najti. Ne? Seveda nam pri tem lahko pomagajo normativne torej datoteke, predvsem, ko govorimo o zapisu kakšnih osebnih imen, geografskih ali torej drugačnih torej imen. Ne? Vendar pa je treba tu poudariti, da pa lahko pri tem naletimo tudi dejansko na torej ovire in nas lahko pravzaprav to na nek način tudi torej ovira. Torej naslednji torej element je pravzaprav torej torej o katerem smo govorili je vir. Torej, je seveda tu potrebno omeniti, da je kar precej torej odvisno od tega, kdo je tisti, ki nek zapis torej ustvari. Ne? Seveda je, torej bom rekla tako, da v arhivih tukaj igra predvsem, bi rekla, pomembno vlogo tudi dobro poznavanje torej samega arhivskega gradiva, ki ga torej arhivist v tistem trenutku popisuje. Ne? Seveda tukaj bi lahko rekla, da pri popisovanju novega arhivskega gradiva pravzaprav ne prihaja toliko do težav, kot pri samem kreiranju zapisov oziroma, bomo rekli, prenašanju že obstoječih torej zapisov v sam sistem, torej v sistem, kajti arhivist običajno, torej če tega gradiva ni popisoval in izvaja dejansko samo ta prenos, lahko seveda naleti na celo vrsto težav, ki bodo seveda potem posledično vodile tudi do tega, da bo popis oziroma da bodo ti metapodatki dost pravzaprav skopi. Če pa zdaj na drugi strani tu gledamo torej knjižnice, ne, oziroma knjižnični torej katalog, vzajemni katalog, je zadeva malce drugačna. Namreč med slovenskimi katalogizatorji in pa katalogizatorkami, ki torej katalogizirajo, ne, imajo zagotovo velik ugled, bom rekla, tisti zapisi, ki se kreirajo v Narodni in univerzitetni knjižnici v Ljubljani. In ti so ponavadi torej prvi zapisi, ne, ki se kreirajo, ki se pač kreirajo, saj v
torej pri tej knjižnici deluje tudi center za ISBN in seveda ponavadi katalogizatorji, ne, čakajo na te zapise, da jih lahko torej prevzamejo. Torej, kot sem pa povedala, v arhivih je torej mogoče ta, bi rekla, ta element malenkost manj, bomo rekli, relevanten. No, naslednji element je skladnost s pričakovanji. Ne? Zdaj, v knjižničnih katalogih in pa v arhivskih podatkovnih zbirkah nekako pričakujemo, da bodo zapisi, torej, ki jih imamo v svojih zbirkah, dejansko usklajeni z našimi pravilniki, priročniki, standardi, skratka, da bo vse normirano. Ne? Žal moram pravzaprav reči, ne, da je pa realnost malček, bi rekla, drugačna, ne, in da se torej ravno vedno ne sklada, torej realnost vedno ne sklada z torej tem. Pričakovanja seveda naših, torej zdaj bom rekla, da moramo pa tukaj biti torej zelo torej pozorni in moramo pravzaprav na eni strani ločiti skladnost z pričakovanji v smislu tega, kar določajo naši predpisi, kar določajo naši standardi, ne? In na drugi strani torej ta, bomo rekli, skladnost pričakovanj, ki jih imajo do nas uporabniki. Ne? In tukaj teh dveh zadev pravzaprav nikakor ne moremo enačiti. Ne? Zdaj v arhivih moram žal povedati, da je ta sklad, da je ta element skladnosti s pričakovanji še kar, bom rekla, dosti v torej povojih. Namreč gre za to, da je bilo potrebno z prehodom v neka virtualna okolja in pa v, s prehodom na popisovanje po standardu dejansko prilagoditi tudi na nek način razmišljanje in narediti ta miselni preskok, torej da je popisovanje vendarle sedaj malček drugačno. Ne? In včasih smo arhivisti nekako kar z prezirom, torej gledamo na ta, na te naše standarde, na te naša, bi rekla, določila, ne? Ah, tega pa jaz ne bom, ne? Jaz bom delal še po starem. Jaz mislim, da je to preteklost, da bomo tukaj morali začeti dejansko se obnašati dosledno in upoštevati torej pravila, ki jih imamo. Mogoče lahko v tem trenutku rečem, da lahko na tem področju še malo pesnimo, kajti v tem trenutku slovenski arhivisti pač še nimamo nekih jasno postavljenih torej pravil popisovanja arhivskega gradiva, se pa na njih seveda dela. Ko pa bodo seveda prišla v veljavo oziroma bodo takšna pravila izdelana, pa bo seveda torej dejansko potrebno ta pravila upoštevati. Ne? Zdaj, mogoče, če karikiram od taksista, ne? Če se peljemo za taksijem, verjetno pričakujemo, da nas bo varno pripeljal nekam in da bo, torej, da se bo ustavil pred rdečo ločjo pri semaforju, ker to zahtevajo predpisi. Ne? In v bistvu bi na ta način morali tudi arhivisti sami od sebe zahtevati, da torej se držimo nekih pravil in da bomo torej svoje delo pravzaprav dejansko strokovno torej opravili. Torej naslednji element, torej ki smo ga zasledovali, torej v pregledu teh bi rekla, v pregledu teh podatkovnih zbirk in pa vzajemnega kataloga je bila torej doslednost, ne? Tu seveda je potrebno omeniti, da je postala ta, torej, da je postal pomen sledenja tem enakim načelom oziroma pravilom za popisovanje gradiva v arhivski stroki
prezenten, predvsem v tem času, ko smo prišli, torej iz popiso, torej prišli na popisovanje gradiva znotraj arhivske podatkovne zbirke. Ne? Ta doslednost je mogoče na nek način se dost nanaša na prejšnjo točko skladnosti z torej pričakovanji. Tu gre namreč za to, kot sem rekla, da enostavno še nimamo izdelanih nekih lastnih torej pravil popisovanja, kar seveda dejansko vodi v nekonsistentnost arhivske podatkovne zbirke. Ne? Tu velja omeniti pravzaprav, da je ta združitev dveh torej prej obstoječih podatkovnih zbirk v eno, torej pokazala pravzaprav na mnogo različnih, bomo rekli, praks in popisovanja arhivskega gradiva in oblikovanja normativnih zapisov korporativnih teles, fizičnih oseb, družin, zemljepisnih imen, stvarnih gesel. Ne? In to je pravzaprav področje, ki ga bo potrebno torej uskladiti, če bomo želeli, torej, da, je, da, bo, torej, da bodo podatki, zajeti podatki v naši novi združeni arhivski podatkovni zbirki konsistentni in pa dosledni. Namreč ta doslednost je pravzaprav torej pomembna tudi na torej pomembna tudi za predvsem za naše uporabnike, ne, da namreč uporabnik, ko išče po neki podatkovni zbirki, torej ki je vzajemna podatkovna zbirka, v katero je združenih, če hočete, več arhivov, uporabnik pričakuje, da bo v vsakem izmed teh arhivov določeno kategorijo informacij našel dejansko na istem mestu, da torej bodo nekatere stvari, bomo rekli, če lahko uporabim izraz, uniformirane, ne, se pravi, da ne bo potreboval vedno znova ugotavljati, kje bo našel kakšen podatek, kje bo našel torej kakšno torej, informacijo. Če tu mogoče omenim še eno stvar, ki je pravzaprav v arhivih v tem trenutku še dost, bi rekla, neznana ali pa se mogoče z njo tako mnogo ne ukvarjajo, čeprav je o tem bilo govora že na lanski konferenci v Radencih, ko so češki kolegi, torej enega izmed čeških arhivov, če se dobro spomnim, torej predstavili vprašanje retrospektivne konverzije torej arhivskih popisov. Se pravzaprav pri nas v Sloveniji s tem še nismo ukvarjali, med tem, ko je pomen sledenja namreč v knjižničnih, bi rekla, katalogih tukaj kar precej povezan z tem, z to retrospektivno konverzijo, namreč v začetku uvajanja računalniške obdelave knjižničnega gradiva je torej prišlo do torej do te torej konverzije klasičnih torej knjižničnih katalogov. O tem je kar precej pisala torej kolegica dr. Žumrova. Namreč pokazalo se je namreč to, da ta retrospektivna konverzija torej ni najbolj uspešna oziroma da torej popisi, ki so bili torej zajeti oziroma podatki, ki so bili zajeti v torej v te katalogne zapise, mnogokrat ne zadostujejo za torej sodobne računalniške sisteme oziroma torej popise v nekem računalniškem okolju in seveda to jasno lahko vodi potem v torej velike težave pri nedoslednosti torej pri nedoslednosti znotraj neke torej podatkovne zbirke. Ne, tukaj bi mogoče na tem mestu spet še enkrat upozorila predvsem, ne, pri arhivi, da lahko do tega pride, ko govorimo o prenašanju torej že obstoječih klasičnih popisov v novo podatkovno zbirko, kajti torej elementi popisov, torej ki so se uporabljali nekoč pred torej uvedbo standarda ICDG, se kar precej razlikujejo in seveda to lahko potem jasno vodi v
torej kar precej veliko torej nedoslednost. Ne? Potem naslednji element, torej, ki smo ga nekako preiskovali oziroma ki smo ga nekako želeli razjasniti v tej raziskavi, je pravočasnost in zaostanek. Ne? Zdaj, kot sem že na začetku omenila, tukaj govorimo o dveh zadevah. Prvi je predvsem vidik sodobnosti in tukaj govorimo namreč o tem, da ali pa če mogoče ponazorim, ne, na nek način najboljše, torej kaj imamo tukaj v mislih. Torej tukaj imamo v mislih predvsem spreminjanje določenih podatkov. Naprimer, vsem ena zelo, zelo znana stvar, pravzaprav vsem ki večkrat uporabljamo kakšne spletne vire, je ta, da se nam veliko krat zgodi, ne, da smo našli nek spletni vir, seveda si nismo torej zabeležili, kdaj smo ga sneli, kje smo ga sneli in glejte ga zlomka, prišlo je do tega, da se je spremenil URL oziroma spremenila se je spletna stran in tega naslova enostavno ali tega dela enostavno ni možno več najti. Ne? Tukaj je v arhivskih podatkovnih zbirkah kar precej velika težava, ki lahko nastane predvsem pri zajemanju podatkov, recimo kot so ulice, hišne številke, namreč mi vemo, da je torej na tem področju prihajalo do veliko torej težav, in arhivisti smo torej tukaj prav v tem trenutku soočeni z eno največjih težav pri poplavi torej zahtevkov za izdajo potrdil oziroma kopij gradbene dokumentacije, ko imamo opravka, torej ko na vlogi dobimo staro hišno številko, staro ime ulice, staro parcelno številko torej in celo vrsto podatkov, ki so zastareli. In veliko krat, ne, v podatkovno zbirko vpišemo recimo en primer popisa oblikovanja naslova, ne vem, gradnja hiše v Mali Gosposki ulici 15, v torej oglatem oklepaju, danes Tirševa ulica. To je iz v tem trenutku torej vse zelo legitimno, ustrezno, vendarle ta danes lahko postane problem, kaj je to danes, kdaj je to danes. Potem se bo vmes nekaj spremenilo, se bo ta ulica preimenovala, to več ne bo danes. Skratka, ne, tukaj je treba vedno imeti torej v mislih, da je treba v arhivskih podatkovnih zbirkah torej te zadeve ali pa to vrstne podatke vedno znova dopolnjevati, vedno znova ažurirati, kajti samo na ta način bomo torej ustvarili nek konsistenten sistem in bodo seveda ti naši podatki jasno posodobljeni. Ne? Drugi vidik je seveda vidik torej zaostanka. Ne? Tukaj lahko govorimo predvsem o, bi rekla, tem, da torej se uporabljajo še torej neka stara imena, stara pravila, torej ki več niso torej v veljavi, torej tudi staro izrazoslovje. Ne? Tukaj moramo seveda biti pazljivi, kadar govorimo o torej, starejših besedilih, ki so v celoti dostopna, torej v digitalnih zbirkah. Ne? Pri zaostanku pa imamo seveda v arhivih še, bomo rekli, čisto en res zaostanek kot zaostanek, ne? Kar pravzaprav pomeni, da v arhivih glede količine arhivskega gradiva, ki ga hranimo, torej bomo zelo težko zmogli
torej, arhiv, torej biti na tekočem z, pri popisovanju arhivskega gradiva in zajemati torej to naše gradivo res tekoče. No in potem imamo še, bomo rekli, zadnji vidik, torej, kjer bi predvsem omenila, torej, ki ga lahko delimo pravzaprav na dve vrsti, torej, ko govorimo o dostopnosti, torej, ena je pravzaprav mehanska dostopnost, tu imamo seveda torej v mislih dostopnosti v smislu neberljivosti kakšnih torej podatkov. Mi moramo imeti v mislih, da torej veliko arhivov že danes hrani celo vrsto arhivskega gradiva, ki je nastalo v nekih torej bomo rekli elektronskih oblikah. To so razne diskete, od 5-inčnih, 7-inčnih do magnetnih trakov, do cele vrste zapisov v različnih formatih, ne, ki so žal, če nimamo ohranjene opreme, za katero lahko te zadeve beremo, pravzaprav neuporabni, torej jih ni mogoče torej več torej brati, ne. Tukaj bi, torej, če govorimo pa o arhivih, omenila še eno stvar, torej, ki, če govorimo o, na nek način o mehanski dostopnosti, ne, je pa seveda, pravzaprav ta spada, se opravičujem, že v intelektualno torej, dostopnost. Tukaj pa imamo seveda vprašanje, ki se nanaša na, torej, na torej, poznavanje jezikov in pisav. Predvsem v arhivih to zna biti velik problem, torej mi vemo, da je arhivsko gradivo, ki je nastalo tam do, bomo rekli, še do začetka 19. stoletja, pardon, začetka 20. stoletja, sploh ko govorimo o upravnem gradivu v veliki večini, torej pisano v nemškem jeziku, pisano v gotici, še starejše gradivo, torej pisano v torej latinskem jeziku. Naši kolegi na torej obali torej imajo opravka z gradivom v latinščini, torej v italijanščini, kolegi v Prekmurju oziroma v Mariboru z gradivom, ki je pisano v madžarskem jeziku in seveda to, to je zadeva, ki za uporabnike torej predstavlja precej veliko torej oviro, ne? Lahko pa v mnogih primerih seveda predstavlja tudi oviro za same arhiviste, kajti če želimo takšno arhivo, torej arhivsko gradivo ustrezno popisati, seveda potrebujemo ustrezno znanje torej tega in razumevanje seveda tega jezika, da torej lahko torej te zadeve ustrezno torej opišemo, ne? Tukaj je potrebno povedati, ne, da pri tem pa nam računalniški sistemi ne morejo ravno veliko pomagati. Mi vsi vemo, da je bilo kar precej veliko narejenega na področju torej ustvarjanja vsaj do sedaj torej programov, ki torej omogočajo torej branje torej teh različnih pisav. Kolega Glavič bo torej predstavo eno tako možnost, program Transcribus, torej s katerim si lahko pomagamo, ne, vendar so te zadeve še, bomo rekli, dost na začetku, vendar pa upam, da bo tukaj, bomo rekli, umetna inteligenca odigrala, bom rekla, svojo vlogo in da bomo nekoč dejansko te, bom rekla, ovire lahko pravzaprav tudi torej prešli, ne. Pri dostopnosti, seveda, ko govorimo o arhivih in arhivskem gradivu, vsekakor ne morem tukaj mimo torej, tudi varstva osebnih podatkov. Arhivi smo seveda dolžni na osnovi zakona o varstvu torej arhivskega in dokumentarnega gradiva in pa na osnovi uredbe o varstvu dokumentarnega in arhivskega gradiva varovati
torej nedostopnost oziroma varovati občutljive osebne podatke in pa seveda pri tem ne smemo pozabiti splošne uredbe Evropske unije o varstvu osebnih podatkov, ki je seveda tudi arhivom prinesla kar precej torej veliko težav. Torej, kot ste videli, sva torej za kolegico res torej tukaj ne želeli postrežiti z nekimi konkretnimi podatki, z nekimi konkretnimi številkami, ampak predvsem z razmišljanji o tem, kateri so tisti kriteriji, ki pravzaprav lahko vsem nam pomagajo pri izboljšanju kakovosti torej naših podatkov tako v vzajemnih katalogih kot v arhivskih podatkovnih zbirkah. Ne? In torej, če lahko torej, rečemo takole, ne? Večkrat se zgodi, da katalog ni napol poln napak, ampak je napol prazen. Ne? In to je seveda lahko precej velika težava. Dejstvo je, da torej, se moramo zavedati, da lahko tako bibliografski vir ali pa arhivsko gradivo kljub temu zajamemo v nek kataložni zapis oziroma v arhivsko podatkovno zbirko, vendar bo takšno gradivo možno najti samo takrat, kadar slučajno ustreza po izvedbi. Ne? Sploh v arhivih je iskanje torej, ob nepoznavanju bi rekla, načina popisovanja gradiva izjemno težaven, saj torej mora, bi rekla, nekako uporabnik natančno vedeti, v katerem polju bi lahko bil zajet nek določen podatek, da ga bo torej lahko najdel. Iskanje po polnem tekstu pa se je vsaj v trenutnih iskalnikih, ki smo jih uporabljali, izkazalo za torej dosti neustrezno urejeno. Zdaj jaz lahko samo upam, da bo v torej novi virtualni arhivski čitalnici to vprašanje razrešeno bolje in da bo možno iskati torej, in poizvedovati tudi na torej druge drugačne načine. V bistvu se moramo torej zavedati, ne, da nam prinaša pravzaprav visoka kakovost podatkov v arhivskih in pa v knjižničnih katalogih, predvsem točen opis bibliografskih virov in arhivskega gradiva. Ne. S tem, če bomo pa dosegli pravzaprav to, bom rekla, visoko kakovost, pa bomo dosegli namreč en zelo pomemben cilj, na katerega sta opozorila tudi Bruce in Hillman, in sicer zaupanje javnosti. Ne? Zdaj, arhivi nekako mogoče vse preveč, še vedno mislimo, da smo namenjeni sami sebi, vendar s tem, ko smo torej v naš zakon zapisali, da torej nekako zagotavljamo tudi pravno varnost posameznikov, ne, je pravzaprav za nas postalo izjemno pomembno, da to zaupanje javnosti pravzaprav na nek način tudi upravičimo in seveda damo na, bom rekla, na pogled ali pa na uporabo čim kvalitetnejše torej gradivo oziroma čim kompletnejše, torej čim popolnejše meta podatke. Mogoče bi za konec torej samo omenila še torej eno raziskavo, ki se mi je zdela dost oziroma se nama je z avtorico zdela dosti torej zanimiva, in sicer na delo Davida Bejda iz leta 2002. Torej, on se je v svojih raziskavah posvetil predvsem napakam v knjižničnih katalogih in torej prišel je do izjemno zanimivih ugotovitev, no, in v tem svojem eseju je duhovito imenoval dve novi, kot jih je on poimenoval, parazitski vrsti.
in sicer incompetentus linguisticus in pa subjectus incorrectus. Zdaj, kaj je imel v mislih, ne, torej za to prvo skupino je značilno domišljanje, ne, da dovolj poznamo jezik na eni strani bibliografskega vira, tukaj bi lahko to razširili tudi na arhive in tudi torej arhivskega gradiva, da zmoremo torej pravilno prepisati podatke v torej v torej naš, bomo rekli, popisni obrazec oziroma v knjižničnih torej katalogih, v kataložni zapis. Seveda, ne, potem pa se velikokrat lahko izkaže, da torej vira nismo bodisi pravilno ali transkribirali ali pravilno prebrali ali pravilno torej razumeli in seveda jasno so potem tudi podatki temu primerno torej neustrezni. Torej za drugo vrsto, ne, za subjectus incorrectus pa bi naj bil značilen nepravilni vsebinski opis, ki dejansko izhaja iz bi lahko rekli površnosti in pa nekorektnega poznavanja arhivskega gradiva, ki ga torej ali pa torej enote, ki se popisuje. Seveda, ne, na koncu je torej v tem svojem delu zaključil, da vsem torej nekako polaga na srce, da postanemo dovolj samokritični in da torej se nenehno izobražujemo, da bomo lahko torej ustvarjali torej ustrezne zapise in torej on se je ukvarjal tudi z lažnimi informacijami, ne, in torej zaključil je, da samo samokritičnost in pa dejansko stalno učenje sta edino zdravilo proti novemu parazitu lažni informaciji, ne. In tukaj moramo biti arhivisti zelo bi rekla previdni. Če mi dovolite, da zaključim mogoče ta prispevek z dvema citatoma, ne, ki torej izhajata iz leta 2010, namreč Arieli, ki je eden od pionirjev vedenjske ekonomije, piše, da smo ljudje nagnjeni, ne, pravzaprav k delovanju z najmanjšim naporom in da bomo za tak cilj pripravljeni goljufati, tudi če smo iskreni in pošteni ljudje. Jaz mislim, da bi tako arhivisti kot knjižničarji morali, katalogizatorji, torej morali ta torej to delovanje z najmanjšim naporom na nek način poskušati presežiti in torej ves naš trud posvetiti kvantiteti zajetih zapisov v torej arhivske podatkovne zbirke in pa torej vzajemne knjižnične kataloge, ampak da moramo predvsem torej imeti v mislih kakovost naših zapisov, se pravi kvaliteta oziroma kakovost pred kvantiteto. In seveda, ne, če čisto zaključim, da je kakovost in poštenje treba kot mantro, molitev ali etično prisego redno torej ponavljati, kar pomeni, da skušajmo biti pri svojem delu, bi rekla, dovolj samokritični, mogoče ne preveč hiteti in resnično torej ustvarjati torej kakovostne, bi rekla, popise. Za konec bi mogoče omenila torej samo še to, da torej se bo ta raziskava pravzaprav še nadaljevala in bo postregla torej z nekimi čisto konkretnimi številkami torej v nadaljevanju, ko se bomo dejansko torej lotili še torej pregleda, bom rekla, te naše novo nastale slovenske vzajemne arhivske podatkovne zbirke SJAS,
kjer bomo še enkrat torej preverili torej po teh kriterijih torej kakovost podatkov in takrat bomo lahko torej posegli, na nek način postregli tudi z nekimi bolj konkretnimi številkami. Takole, to bi bilo vse torej iz moje strani in seveda, če imate kakšna vprašanja in vprašanja, bom skušala na njih torej odgovoriti in seveda hvala za vašo pozornost. Zdenka, najlepša hvala za, za zelo zanimiv prispevek. Če ima kdo kakšno vprašanje, si lahko vklopi mikrofon in vpraša. Tisti, ki smo na Zoomu, tisti, ki ste na YouTubu, lahko vprašanja tudi zapišete v komentarje. V vsakem primeru pa lahko se obrnete direktno na avtorici prispevka in verjamem, da boste z veseljem odgovorili na vaša vprašanja. Malenko še počakamo, če bo kdo kaj morda kaj zapisal v četu. Drugače bomo pa imeli torej 15 minut, če imamo časa do naslednjega predavanja. Z Aido bomo čas preizkusili delovanje sistema. Vidim, da zaenkrat ni nobenih vprašanj, tako da Zdenka se ti najlepše zahvaljujem za ta prispevek, za sodelovanje in upam, da se čim prej kaj vidimo. Najlepša hvala, nadaljujemo ob 11. Tudi jaz.